Urban Lesjak, vratar rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško, kdaj si se začel ukvarjati z rokometom in zakaj si sploh odšel na prvi trening? Z rokometom sem se začel ukvarjati v prvem razredu osnovne šole. Na prvi trening sem odšel pa zato, ker se mi je ta šport zadopadel na enem izmed športnih dni v osnovni šoli. Zakaj si se odločil, da boš postal vratar? Vratar sem postal čisto po naključju. Od začetka sem igral na poziciji levega beka, potem pa se je enkrat zgodilo, da smo bili brez vratarja na enem turnirju in sem šel v gol in takrat sem tudi ostal v golu. Naše gledalce sigurno zanima, kateri igralec je tvoj idol. Zdaj, da bi se opredelil za enega, to ni, ampak iz vseh teh vratarjev, ko so v sami špici, želim poiskati tiste dobre lastnosti in jih tudi sam uporabiti na golu. Letos smo te že večkrat videli odlično braniti. Kako ocenjuješ svoje letošnje predstave in kje še vidiš priložnost za napredek? Sam pri sebi vidim še ogromno prostora za napredek pri vseh segmentih mojega dela. Zaenkrat sezono sem zadovoljen, ampak vedno stremim k temu, da je lahko še dosti boljše. Vratarji v vsakem športu veljate za posebneže, se tudi ti po čem razlikuješ od ostalih? Ja, razlikujem se samo po tem, da mi večkrat soigralci omenijo, da smo vratarji nekaj posebnega, ampak sam se ne čutim nič posebnega. Kje se vidiš čez 5 let? Na vrhu Evrope z rokometnim klubom Celje Pivarna Laško. Na vrhu Evrope z rokometnim klubom Celje Pivarna Laško. V garderobi imamo odlično vzdušje. Kdo skrbi za to? Poskrbimo z dobro voljo vsi pomalim za to vzdušje, ki je v garderobi. Imaš mogoče še kakšno povabilo oziroma spodbudo za naše navijače, ki nas spremljajo že pol sezone? Ja, navijačem sporočam, da naj še naprej hodijo na tekme v čim večjem številu. Mi se bomo z dobrim predstavami na terenu sigurno zaslužili za obisk. Iz Madžarske vid poteka. Ne se kaj zelo. To je obvezno. To je pa obvezno.